Pozdravljeni. Zopet malo na obisku v Idriji. Malo urejamo, oziroma urejam moj akvaponski vrtiček. Pobrali smo kar nekaj solate danes. En del, ki jo je tukaj, se čaka, da jo stehtam. Drug del pa je že nekje spravljen. Mislim, da sva jo pobrala kakšno kilo. Tako izgleda trenutno. Prej je bilo še malo bolj košato, preden smo pobrali solato. Oziroma en del jo. Tukaj so letošnje jagode. Manjka jim še malo sonca. Kar lepe so, zajetne, čvrste. Danes so posadila paradižnik, papriko, ta je tudi nova sedeka, malo zvita, no se bo že uravnala. Tukaj so še ostanki brokolija, por je ratal že kar lep. Še malo ga bom pustil notri, potem ga pa poberemo in porabimo za juhico. Tukaj je del jagod, so del eksperimenta z jagodami. Spodaj so sadike, čakajo na presaditev. Tudi majaron smo danes poželi. Tukaj mislim, da je cvetača z ogromnimi listi. Mislim, da še ne začela. Nekaj se dogaja. Mislim, da bo počasi začela cveteti. List kot moja roka, oziroma še malo večji. Tu notri pa se dogaja nekaj lepega, in sicer se tvorijo cvetovi. Tole je vertikalni del. Meril sem tudi nitrate. Rumena barva pomeni, da praktično ni nitrata, oziroma so nezaznavni s temi testi. Se pravi, če so pod nulo, nič cela nekaj. pH je med 6, 8 in 7. Kaj pomeni, da so nitrati tako nizki? Pomeni, da bomo lahko začeli hraniti še več. Trenutno hranim 60 gramov na dan, kar je sicer zelo malo, a do zdaj je bilo dovolj. Bo pa treba od zdaj naprej upoštevati tudi to površino, ki ni zanemarljiva. To površino, govorimo o tej površini z jagodami. To solato bo malo za pobrati. Tudi ta že lepo dela glave. Vidite? Sem kar zadovoljen s tem vertikalnim sistemom, kar se tiče same rasti. Danes sem poškropil s Homeo Gardenom Leonardit, gnojilo iz Leonardita, in mislim, da se kar lepo obnese. Zaenkrat testiram in sem kar zadovoljen.
Cemer pa nisem zadovoljen sem pa s tem sistemom, ko sem ga naredil, saj je precej nezanesljiv. Tako da bo potreben rahle predelave. Ta cev plastična je namreč prešibka in bo potrebno podložiti. To bomo naslednjič zrihtali. Če je prav, bomo čez mesec ali dva imeli tukaj okoli 250 kg jagod. Aha. Pognal je tudi pehtran, ki je začuda prezimil. Tukaj so stara stebla, oziroma staro steblo. Tukaj pa na polno poganjajo novi vršečki. Na splošno kar lepo raste. Zdaj bo pa še bolj, ko bomo začeli še več hraniti. To je to. Nasvidenje do naslednjič. Čau.